napovedan obisk najvišjih predstavnikov naše države v Avstriji ob 10. oktobru naj bi pomenil korak k skupni graditvi, korak močnejši volji nas, Slovencev, da zaščitimo svojo manjšino v Avstriji, da še enkrat na glas povemo nesramežljivo, da želimo in da se bomo zavzeli za to, da se avstrijska državna pogodba notificira. In ne nazadnje, pričakujemo, da se bo tako kot predsednik države in vsi drugi, ki bodo v tej delegaciji, zavzeli za Slovence na Koroškem in da bodo z svojo odločnostjo in voljo pokazali, da skrbijo in da seveda tudi dolgoročno razmišljajo o bodočnosti manjšine na drugi strani meje. Servilnost in prijaznost v takih okoliščinah pove samo to, da smo vedno na reku, da za rekom capljamo. Tega ne želimo več gledati niti videti. Želimo, da se slovenska država postavi tako, kot se je pač potrebno postaviti v takih okoliščinah.